Novomiški telovadec Luka Bojanc je na gimnastični tekmi svetovnega izziva v Kopru na krogih osvojil odlično tretje mesto. S tem je Bojanc prvič stal na odru za zmagovalce na tekmi svetovnega pokala. Svojo vajo je v velikem finalu v primerjavi s kvalifikacijami še otežil in je na koncu prejel odlično oceno. Že ta rezultat, da sem prišel v finale, je bil meni idealen, da sem pa na koncu dobil še medaljo, pa je itak neopisljivo. Sploh glede na to, da je bilo pred domačo publiko, ki ti že to neko energijo da in te vzpodbudi, da je vse dosti lažje dejansko pol tekmovati. Bojanc je že v rani mladosti veliko obetal, pri svojih 26 pa še ni dosegel najboljše starosti za telovadca. Kljub temu je trenutno v življenjski formi. Na splošno se tako težko vajo in takimi elementi še v karieri nisem predstavljal. Tako da lahko rečem, da sem, vem pa, da imamo še možnosti izboljšav in glih to mi daje to motivacijo, poleg te medalje, ki sem jo osvojil, da gremo naprej z dvignjeno glavo. Pred njim je še nekaj pomembnih izzivov. Vsekakor pa ostajajo en glavnih ciljev olimpijske igre, poleg tega tudi evropsko uvrstitev finale na evropskem prvenstvu, prav tako pa tudi na svetovnem prvenstvu. Veliko zaslug za njegove uspehe ima tudi trener Sebastjan Piletič, ki mu je vedno stal ob strani.